Misli iz Biblije. Dan danes skoraj ne srečamo človeka, ki se ne bi gnal za materialnimi dobrinami. Materializem zasenči duhovne vrednote. Dolar, marka in druge tuje denarne enote so bili najpogostejši simboli v 20. stoletju. Ko pomislimo na športnike, filmske igralce, pevce, imamo pred očmi milijone, ki jih ti zaslužijo v zelo kratkem času. Modno oblačenje, sodobna bela tehnika, dragi avtomobili od nas zahtevajo preiskovanje lastnega materialnega stanja. Začnemo se primerjati z bogatejšimi in postajamo vedno bolj nezadovoljni. Nezadovoljstvo pa ogroža naše duhovno stanje. Naše materialno stanje nikakor ni kazalec Božjih blagoslovov v našem življenju. Tudi ni temelj prave sreče, saj je minljivo. Nekdo, ki ima več dragih avtomobilov, je lahko veliko nesrečnejši od njega, ki se vsak dan vozi z avtobusom in si svojega avtomobila ne more privoščiti. Razlika med materialnimi dobrinami in Božjimi blagoslovi je v tem, da moramo za prve odšteti veliko denarja, drugi pa so popolnoma brezplačni zanje, ki zaupajo v Boga. Kadar ste v skušnjavi, da se počutite prikrajšani za katero materialno dobrino in razmišljate o visokih plačah nogometašev, odprite Sveto pismo v Psalmu 103 in preberite, kaj vse vam Bog daje brezplačno. Piše: odpušča ti vse tvoje krivice in ozdravlja vse tvoje bolezni. Bog dostikrat odpušča naše grehe, še preden imamo priložnost prositi odpuščanja. Bolečina, ki jo čutimo, kadar smo odtujeni od Boga ali od ljudi, je večja od katerekoli telesne bolečine. Če verujemo v Jezusa, to ni več problem. V istem psalmu je zapisano: kakor daleč je vzhod od zahoda, tako daleč spravlja od nas naše prestopke. Kakor se oče usmili svojih otrok, usmili se Gospod njih, ki se ga boje. Milost Gospodova se razteza od veka do veka na nje, ki se ga boje, in pravičnost njegova za sinov sinove, za nje, ki hranijo njegovo zavezo in se spominjajo njegovih zapovedi, da jih izpolnjujejo. Imamo zelo različne darove. Nekateri se lahko pohvalijo z nadarjenostjo za glasbo, igralstvo, šport, govorništvo. V Svetem pismu je omenjenih veliko Božjih darov, ki niso odvisni od našega materialnega stanja. Lahko bi jih naštevali v nedogled. Odkrijemo jih lahko samo z vero. Ko bomo ugotovili, da smo resnično bogati v Jezusu Kristusu in njegovi ljubezni, ne bo razlogov za nezadovoljstvo. Če pa se bomo primerjali z drugimi, ki so morda manj srečni od nas, jim ne odlašajmo pokazati takšne ljubezni. Misli iz Biblije. Pripravili smo jih Stefan Šavez, Alenka Plevnik, Tom Linar, Mitja Krže in Metka Jakšič. Nasvidenje.